snega lepše rožice. V soboto 4. oktobra ste vljudno vabljeni mali in veliki na otvoritev okrepčevalnice Dolička Rožica Betina, ki bo v Doliču na Goričkem s pričetkom ob 14. uri. Za obiskovalce pripravljajo nepozabno doživetje ob bogati kulinarični ponudbi goričkih jedi. Postregli vas bodo z domačo hrano in bogračem za ston. Glasbena gostja bo Marina Huber. Za vse, ki boste prišli, pripravljajo vrsto lepih presenečenj in nagrade. Prireditev bo povezoval in vas na svojstven način zabaval Franc Gorza. Torej, v soboto 4. oktobra edinstvena gorička zabava v Doliču s pričetkom ob 14. uri. Vljudno vas vabijo vsi nastopajoči in osebi okrepčevalnice Dolička Rožica Betina. Vstopnine ni.